Podpis pogodbe desetletja. Spomin na Vranov let. 40 let Trebanske obrtno-podjetniške zbornice. Lepo pozdravljeni. Za občine Novo mesto, Šentjerne, Istraža, Škocjan in Šmarješke Toplice je bil danes eden od prelomnejših dni v zadnjem desetletju. Pravzaprav je ta pomemben predvsem za dobrih 45 tisoč prebivalcev, saj so jim s projektom hidravlična izboljšava vodovodnega sistema na območju osrednje Dolenjske občine po dolgem čakanju zagotovile zdravo pitno vodo brez nenehnega prekuhavanja. Z drugim delom naložbe pa bodo poskrbele še za zanesljivejšo vodooskrbo. Tako je z dopoldanskim slovesnim podpisom pogodbe zagotovljeno sofinanciranje te ključne naložbe v petih občinah. Za dobrih 22,3 milijona evrov vreden projekt bodo primaknili denar občine, države in Evropski kohezijski sklad. Zdrava pitna voda je izrednega pomena, zdravje ljudi, zdravje okolja, v katerem se uporablja ta voda, gre tudi za industrijo, je za Slovenijo prvobitnega pomena. Vesel sem, da smo se že eno leto nazaj uspeli pogumno odločiti, da s projektom začnemo, zato lahko v prejšnjem tednu smo ponosno objavili, da smo zagnali obe vodarni in da je s tem dejansko pritekla iz naših pip voda, ki ne bo treba več prekuhavati. Je torej zdaj dokončno konec teh težav? Vzrokov v prihodnje za morebitna prekuhavanja več ne bodo ti razlogi, ki so bili do zdaj, torej motna voda na vodnem veru, ampak se bo lahko zgodilo za zelo kratka obdobja, ko bo prišlo, zdaj ko bo še investicija v cevovode, do raznih prevezav novega omrežja na obstoječe. Kar bi lahko povzročilo nekaj urne motnje v sistemu, a ne bo šlo za prekuhavanje, dodaja. Sicer pa po gradnji vodaren Jezero in Stopiče nadaljujejo gradnjo in obnovo vodohranov ter črpališč v petih občinah. V občini se bo zgradilo čez 6 km vodovodnih vodov, izgrajen bo nov vodohran v Dolenji Straži in pa v celoti obnovljen vodohran v Straži. Projekt poteka od vasi Dobrove, to je najjužnejša vas v občini Škocjan in seveda preko Dobruške vasi, mimo Grmovelj, Stare vasi, Zavinka, skozi Škocjan in seveda skonča se v vasi Zloganje oziroma v Zloganski gori. Kjer bodo zgradili 400 kubični vodohran. V Šentjernejski občini obsega naložba najbolj kritičen odsek vodovodnega omrežja. Med Mokrim poljem in Hrastin. Gre za relacijo teh dveh vasi, ker se stalno pojavljajo poškodbe vodovoda, tlak vode ni dosti velik. V Šmarješki občini je poleg vodarne Jezero v družinski vasi se gradi tudi nov vodohran v Goreni vasi, potem obnova vodovodnega omrežja v Goreni vasi in obnova celega centralnega cevovoda od vodarne Jezero čez vso družinsko vas do Sračnika in naprej proti Šentjerneju in Škocjanu. Kakovostna vodovodna infrastruktura bo odprla tudi več možnosti za nadaljni turistični in gospodarski razvoj občin ter širše Dolenjske. Nadaljujemo z drugim dnevnim dogajanjem. 18. septembra pred 72 leti so z partizanskega letališča Otok pri Metliki poletela letala, ki so v zavezniško bazo v italijanskem Bariju prepeljala več kot 100 zavezniških vojnih ujetnikov, ki so jih partizani rešili na Štajerskem in s pomočjo lokalnega prebivalstva prepeljali v Belo krajino. Te mednarodne poti zavezništva, ki so jo po knjigi enega izmed rešenih zavezniških pilotov poimenovali Vranov let, so se spomnili na včerajšnji slovesnosti v Otoku. Hrabro reševanje sestreljenih letalcev, vojnih ujetnikov, oskrba ranjencev in organizacija odhoda domov preko zračnega mostu je edinstven primer postopanja prebivalcev in partizanom v takratni okupirani Evropi. In na to smo lahko še danes upravičeno ponosni, je poudaril slavnostni govornik, predsednik slovenske vlade. Celoten dogodek je nekaj posebnega za tiste čase in ni primerljiv z ničemer, kar se je takrat dogajalo v Evropi. Slovenci smo pokazali, da smo srčen narod, ki v težkih trenutkih ve stopiti na pravo stran in to s ponosom povemo tudi danes.
Za pogumna dejanja slovenskih partizanov in velik prispevek lokalnih prebivalcev, ki so srčno pomagali zavezniškim vojakom na svobodo, sta se v imenu rešenih vojnih ujetnikov zahvalila veleposlanika Velike Britanije in ZDA ter poudarila, da se je takrat rojevalo zavezništvo med ljudmi in narodi, ki traja še danes. Slovenija, in to naj poudarim, zelo resno jemlje naše tedanje in naše sedanje zavezništvo. Zavedamo se namreč, da mir ni samoumeven. Vranov let pa nam je svetov zgled in pomembna učna ura o pomenu zavezništva, je še poudaril Cerar in podprl istoimenski projekt, ki ohranja spomin na osvoboditev in rešitev na stotine zavezniških vojnih ujetnikov in preko 800 letalcev različnih narodnosti, o čemer priča obeležje na nekdanjem partizanskem letališču v Otoku. Pri spomeniku, izvirnem letalu Dakota DC-3, s kakršnim so v drugi svetovni vojni vzpostavili zračni most in iz Otoka na varno prepeljali tudi 2000 otrok in žena ter 1500 ranjencev. Na Otoku pa so na pobudo Združenja borcev za vrednote NOB Novo mesto in tamkajšnje krajevne organizacije pripravili okroglo mizo o vlogi aktivistov Osvobodilne fronte pri osvobajanju domovine. UOF, za katero letos mineva 75 let od ustanovitve, so bili vključeni tudi prebivalci vasi v zdajšnji krajevni skupnosti Otočec. Čeprav se moramo ozirati predvsem v prihodnost, ravno zaradi nje ne smemo pozabiti preteklosti, so poudarili na srečanju. In se hkrati tudi zavezali, da bomo ohranjali vrednote, za katere so se borili oni, tudi v prihodne. Močno so nas zadolžili, tako da lahko na tem mestu izrečem samo še enkrat hvala vam. Aktivista Anton Vratuša in Bogdan Osovnik sta obudila spomin na svoje delo v Osvobodilni fronti, sodelovanje z Vinkom Padršičem in srečanje z Beceletovo družino. Vratuša se je leta 1941 vključil v NOB, od februarja 1942 do septembra 1943 pa je preživel v internaciji v italijanskih taboriščih. Mislim, da je to pravzaprav vsi ti naši spominski dnevi, kot je ta in drugi, in kar dela Zveza borcev po mojem mnenju. Osnovna naloga je širiti resnico o narodnoosvobodilnem osvobodilnem boju in drugo pa pridobivati mladino. Za ohranjanje vrednot, ne za boj, poudarja Vratuša, ki je februarja dopolnil 101 leto. 5 let mlajši je Osovnik. V zgodovini se v glavnem obravnavajo vojaški uspehi in vojaško delovanje. Toda istočasno se je dogajalo med ljudmi, med preprostim ljudstvom, veliko tragedij, veliko heroizma. Po okrogli mizi so se odpravili v Zagrad k Beceletovi jami, druženje pa sklenili s polaganjem venca v čast padlim aktivistom ter drugim žrtvam fašizma in nacizma. Jubileji so priložnost, ko se ozremo v preteklost in se spomnimo prehojene poti. V območni obrtno-podjetniški zbornici Trebnje, ki pod svojim okriljem združuje 300 članov, letos obeležujejo 40-letnico delovanja. Slovesnost je minila v znamenju podelitve zahval in priznanj, v zbornici pa so ob jubileju prejeli zlati pečat obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Še naprej pa se bo treba truditi za pozitiven ugled v družbi. Ko sliši nekdo, da je to obrtnik, avtomatično misli, da je to oseba, ki je golfa ljudi, ki je skratka vse negativno in ta prizvok se vleče in še danes. Nam ta slovenska država doskrat sicer v lepi obliki, ampak to isto pove. Veseli pa ga dejstvo, da se jim priključujejo mlajši člani. Da takoj uvidijo, da smo res potrebni, kajti nas suport znanja oziroma uvajanja v nove ustanovljena podjetja, da jih lepo usmerjamo, kje so tiste zanke in vidijo, da je res smisel biti v skupnosti. Dva člana sta v zbornici dejavna vseh 40 let. Ena od njih je obrtnica Anka Zajc. Ukvarjam se pa s predelavo plastike in sicer imamo to družinsko podjetje. Začel je že moj ata in mama,
potem sem se jaz priklopila in ko je šla mama, se je upokojila, je moja sestra uskočila, tako da imamo dve obrti. Članstvo v zbornici daje občutek, da nekam sodiš, obenem pa lažje rešuješ svoje težave, saj si le povezan močnejši, podarja Zajčeva. Obenem pa zakonodajalcem jasno sporočam. Naj nas pustijo v miru, do miru delamo in naj ne spreminjajo pogojev in zakonov vsak dan. Prvi mož obrtno-podjetniške zbornice Slovenije Branko Meh je ob slovesnosti izpostavil, da so največje ovire za obrtnike birokratske narave. Poleg tega pa... Ta mini davčna reforma ali prestrukturiranje, to pomeni samo obremenitev naših obrtnikov, podjetnikov za 2% več iz davka na dobiček. Meh še dodaja, da se je treba zamisliti nad dejstvom, da slovenski delavci odhajajo na delo v tujino. 12 tisoč ljudi si je namreč kruh našlo v Avstriji, kar kažem, da je pri nas nekaj narobe. Delo jim je treba najti doma, je bil odločen Meh. Današnji 12. dan slovenskih lekarn postavlja v ospredje bolečino in načine njenega zdravljenja glede na vzrok. Gre za zelo aktualno tematiko, s katero želijo v sekciji farmacevtov javnih lekarn pri Slovenskem farmacevtskem društvu in Lekarniški zbornici Slovenije še posebej ozaveščati svoje uporabnike. Glavobol je med 10 najpogostejšimi težavami v ambulantnem zdravljenju. Migrena muči od 10 do 20% odraslih, menstrualni krči pa kar 90% žensk. Danes so v lekarnah med drugim opozarjali na pomen pravilne uporabe protibolečinskih zdravil. To je dan, ko odpremo lekarne še bolj na široko svojim pacientom, obiskovalcem in jim pripravimo vsako leto knjižico na neko posebno temo. Letos je ta tema bolečina, ker smatramo, da je bolečina nekaj, kar doživi človek, vsak človek vsaj enkrat v življenju. 4 od 5 odraslih bodo vsaj enkrat občutili bolečino v križu. Četrtina vseh prebivalcev pri nas pa trpi za neko obliko kronične bolečine. Pacienti po mojem se v zelo veliki meri odločajo tudi za samozdravljenje, saj je samozdravljenje predvsem bolečine eden izmed najpogostejših vzrokov za obisk lekarne. Pomembno je povedati, da samozdravljenje bolečine, da je primerno samo za blažje do zmerne bolečine akutnega značaja. Ki ne trajajo več kot 3 do 7 dni. Če se stopnjujejo ali ne prenehajo, je priporočljivo obiskati zdravnika. A velikokrat je najlažje stopiti v lekarno po protibolečinski odmerek. Pride občasno, ne, da ste kaj zaboli, ne. Potem pa malo s tabletka, malo z veliko gre. Odvisno od kakšen primer gre, ne. Glavoboli, zoboboli, recimo, če se kaj tazga zgodi. Ja, v bistvu v lekarno, ne, po kakšno zdravilo. Za samozdravljenje, brez recepta. Tako. Tukaj pa moramo biti previdni, saj imajo tudi zdravila brez recepta stranske učinke, ki jih je dobro poznati. Naj ob tej priložnosti dodamo, da bo novomeška osrednja lekarna predvidoma od srede oktobra vnovič delovala na stari lokaciji pod zdravstvenim domom, le da v lepših obnovljenih prostorih. Jesenski čas je obdobje v letu, ko občudujemo sadove narave in nekatere od njih so na ogled postavili v Orešju pri Sevnici. Tam je namreč potekala bučarjada, domiselni aranžmaji pa so na ogled še do konca tega tedna. Bučarjado so pripravili v vrtnariji Teraplant v sodelovanju z aktivom kmečkih žena za Bukovje. Ta je bila v peklu, kot domačini imenujejo ta del Orešja, drugič. Na takih prireditvah je v navadi, da mora biti ob sicer pestrem programu tudi malce tekmovanja. Z darilnimi boni so nagradili zmagovalne 3 v kategoriji težkih in posebnih buč. Eno je zgubiti veliko bučo, drugo pa poiskati iz tega velikega sortimanta buča, ki bo zopet nekaj posebnega prinesla. Vseh tekmovalcev je bilo letos 50. Članice aktiva kmečkih žena za Bukovje so obiskovalce izdatno gostile z bučnimi dobrotami in to brezplačno. Delamo zelo, zelo veliko in več imamo donatorjev, sponzorjev. In pa same ogromno prispevamo v to in zato ne zbiramo prostovoljnih prispevkov, ker rade delimo z ljudmi naše dobrote. Jedi, kot so bučna juha, veliko vrst peciva in bučni sladoled so ljudi spodbudile, da so si bolj natančno ogledali plodove, iz katerih nastaja ta kulinarika. Direktor vrtnarije si je pri svoji nekdanji učiteljici, ki se ga spominja kot odličnjaka, za bučarjado prislužil še eno petico.
Jožeka Šulerja spremljam že od prvega razreda osnovne šole. Zelo sem bila vesela, ko se je v 8. razredu odločil za vrtnarsko šolo v Medlogu. In od daleč ga opazujem že do današnjih dni in mi je všeč, kadar vidim kaj tako lepega kot danes. Organizatorja želita, da postane Bučarjada v Orešju vsakoletna prireditev, ki se bo odvijala zadnjo septembrsko soboto. Pred nami je topel jesenski teden, za danes pa vam iz uredništva novic želimo lep večer.